Živjo, Lucija tukaj. Danes bomo pa govorili o težavi, s katero se skoraj vsak moški spopade vsaj enkrat v življenju. To je težava z erekcijo. Na srečo pa se da s to težavo zelo uspešno spopadati. In če te zanima kako, glej naprej. Statistika kaže, da se s težavami z erekcijo spopada vsak drug moški med 40 in 70 letom starosti. S starostjo se veča tudi verjetnost, da bo imel moški erektilno disfunkcijo. Vseeno pa ni nujno, da je le ta posledica starosti. Za erekcijo mora biti v penisu dovolj krvi. Torej, do težav z erekcijo pride, ko v penisu ni dovolj krvi, da bi ta stal pokonci. Lahko pa je samo premalo krvi, da bi penis ostal dovolj trd za kakršnokoli spolno dejavnost. Je pa pomembno omeniti, da občasne težave z erekcijo niso nič nenavadnega in da to še ne pomeni, da imaš erektilno disfunkcijo. Za občasne težave z erekcijo je lahko kriv stres, utrujenost, prekomerno uživanje alkohola in podobno. Težava pa nastane, ko se ti to dogaja redno in tako negativno vpliva na tvoje spolno življenje. Med neplodnostjo in težavami z erekcije ni nobene povezave. Proizvajanje sperme namreč ni povezano s tem, ali imaš lahko erekcijo. Za erekcijo je odgovorna kri v penisu, medtem ko je izliv sperme povezan z orgazmom. Najprej je treba poudariti, da motnja erekcije ni bolezen, ampak simptom. Torej se pogosto pokaže kot posledica neke druge težave. Te težave pa so lahko psihološke ali organske. Če si mlajši in imaš težave z erekcijo, potem obstaja zelo velika verjetnost, da je vzrok psihološki. V tem primeru ti najverjetneje ne bo pomagala nobena kremica, obroček, tableta, pumpica ali pa kaj drugega. Psihološke težave je težko rešiti predvsem zato, ker je ta problem zelo paradoksen. Vzburjenje je namreč precej kompleksen proces. In potem, če imaš na primer enkrat problem z erekcijo, te naslednjič skrbi, da se bo to ponovilo in ta strah povzroči to, da se res ponovi. Pa čeprav ni nobenega razloga, da bi se. Ko smo živčni, se namreč sprošča adrenalin, ki pa krči žile in posledično je manj krvi v penisu in zato ne pride do erekcije. Motnja erekcije je lahko tudi zgodnji kazalec in opozorilni znak srčno-žilnih bolezni. Poleg tega na erekcijo lahko vplivajo tudi določena zdravila, operacije, droge, alkohol, kajenje ali pa gre za mehansko težavo. Na primer, v penis ne more priti dovolj krvi ali pa ko pride, ta ne ostane not. Ravno zaradi tega se je pametno posvetovati z zdravnikom in skupaj z njim najti zate najbolj ustrezno rešitev. Verjetno je najbolj znana rešitev modra tabletka, ampak a si vedel, da obstajajo tudi druge rešitve? So pumpice za penis, obročki za penis, kreme in podobno. Tabletke pa niso neka čudežna rešitev, ki bo pomagala vsakomur ne glede na vse. Včasih moraš preizkusiti več različnih tabletk, zato da najdeš pravo. Vse pa deluje na podoben način. Razlikujejo se samo po sestavinah. Veliko pomaga tudi to, da se zdravo prehranjuješ, saj prehrana veliko vpliva na delovanje tabletk. V prosti prodaji, torej na naši spletni strani, lahko najdeš široko ponudbo erekcijskih tabletk. Vse tabletke so narejene iz popolnoma naravnih sestavin in tako so prosto dostopne vsakomur. Bolj močne tabletke pa so klasificirane kot zdravila in njihovo uporabo lahko predpiše samo zdravnik. Pri uporabi zdravil za težave z erekcijo obstajajo določena zdravstvena tveganja, ki jih pri tabletkah iz naravnih sestavin načeloma ni. Če bi rad izvedel več o uporabi tabletk za težave z erekcijo, pa lahko na našem blogu najdeš vse informacije, ki jih potrebuješ. Povezavo do članka najdeš pod videom. Če želiš s pumpico za penis rešiti težave z erekcijo, ti bo najbolj pomagala pumpica Batmate. Izumil jo je John Oakes za svojega prijatelja, ki se je poškodoval hrbtenico in pojavila se je težave z erekcijo. Kar nekaj let je razvijal vodno črpalko za penis, ki je njegovemu prijatelju zelo pomagala in zato je leta 2006 ustanovil podjetje Batmate. Kmalu je to postala svetovno najbolj prodajana blagovna znamka črpalk za penis. O tem več najdeš na našem blogu ali pa si poglej YouTube video. In tudi te povezave so pod videom. Obročki za penis so
so namenjeni temu, da v penisu dalj časa zadržijo kri. Posledično je erekcija močnejša in daljša. Najbolj efektivni so, če lahko dosežeš vsaj delno erekcijo, v nasprotnem primeru pa si lahko pomagaš s pumpico za penis. Tako v penis napumpaš kri, obroček pa potem kri tam zadrži. Tudi o tem si lahko več prebereš na blogu. Povezave so spodaj. Uporaba erekcijskih krem ali gelov je zelo preprosta. Kremo ali gel samo umasiraš v penis, kar lahko narediš tudi kot del predigre. Delujejo tako, da spodbudijo kroženje krvi, kar da penisu večji volumen in trdoto. V naši trgovini lahko najdeš široko izbiro krem in gelov in zagotovo boš našel tudi nekaj, kar ti bo pomagalo. V primeru, da ti nič od naštetega ne pomaga, pa zdravnik lahko predpiše tudi uporabo intrakavernozne injekcije. Veliko moških sprva zdravljenje zavrača zaradi strahu pred zbadanjem igle v penis, ampak si hitro premislijo, ko vidijo, kako učinkovito je. Prvo dozo vedno odmeri zdravnik, tudi zato, da se naučiš, kako jo uporabljati, potem pa to lahko narediš sam. Erektilna disfunkcija je lahko tudi posledica kajenja, prekomernega uživanja alkohola, prekomerne teže, nezdrave prehrane in pomanjkanja gibanja. Hrana, ki vsebuje veliko ogljikovih hidratov, maščob in holesterola, maši žile, zožene žile pa omejujejo količino pretoka krvi in posledično pride do težav z erekcijo. Raziskave tudi kažejo, da redna telesna aktivnost tudi pomaga pri impotenci. Poleg tega pa je veliko težav lahko psiholoških. Te je po eni strani težje rešiti. Pomaga pa, da se o tem pogovarjaš s svojim partnerjem oziroma partnerico, da sproti rešujeta probleme in da delaš na sebi in svojem mentalnem zdravju. Poleg tega pa prav nič ni narobe s tem, da poiščeš pomoč pri psihologu. Včasih je to prav najboljša rešitev zate. Hvala za ogled videa. Če te zanima več, nas lahko spremljaš na našem Facebook in Instagram profilu in ne pozabi se naročiti na YouTube kanal. Pa klikni na zvonček, da boš vedno vedel, kdaj smo objavili nov video. Vse omenjene izdelke in pa še mnogo več pa lahko najdeš v naši spletni trgovini. Če želiš, se lahko oglasiš tudi v naši trgovini v Ljubljani. Vse omenjene povezave in informacije najdeš tudi pod videom.